Lep dober večer, kako je bilo to glasno, ker današnji večer je nekaj prav posebnega, saj vendarle slavimo v mestu herojev Ljubljani dan zmage. Na to smo lahko ponosni. Prav na današnji dan so vkorakali osvoboditelji partizani na konjih in vmes moj dober prijatelj Jože Civha, ki je bil dober prijatelj našega Stojana Batiča, v njegovem ateljeju pa sedimo to sezono zadnjič, ker če bo naslednjič, bomo zunaj pred Švicarijo slavili novo življenje. Torej, slavimo dan osvoboditve, dan zmage, slavimo dan Evrope, ker mi smo povezani večji, kakor smo sami. In slavimo še marsikaj, med drugim tudi odnose, ki so temelj slehernega življenja, potemtakem tudi temelj družbe. Kar si ti napisal, Izidor Gašperlin, Striptiz v dvoje, je tretja knjiga trilogije, ki jo vidite tukaj, Solo v dvoje je druga, Čutim, torej sem, je prva. In to ne velja samo za posameznike in za pare, ampak to velja tudi za družine, za skupnosti, za narod. Če bi upoštevali vsa ta spoznanja o življenju, ker Izidor, ti si mojster branja življenja, potem bi bilo v Sloveniji lepše in drugače. Ker je to tako dragocena knjiga, je ob meni dragocena gostja, ki se je pripeljala z Maribora. V Mariboru z njo ne hodite po cesti, ker jo vsi pozdravljajo, se je Zora A. Jurič legenda, kulturnica, voditeljica in ustanoviteljica pesniškega turnirja, Glazerjeva nagrajenka. Če so kje kakšne krivice, kot so bili te dijaki mariborski, je tam tudi ona, ker protestira. Skratka, draga Zora, hvala, da si vzela čas in prišla. Dragi Izidor, zmagal si. Torej, ker so to večeri namenjeni branju knjig, dovoli, spoštovani avtor, da začne bralka in tebe prosim, Zora, da prebereš kar iz platnice, zavihka platnice knjige Striptiz v dvoje, ki pojasnjuje naslov in na kratko povzame bistvo te pomembne knjige. Dober večer, hvala Manca za vabilo, hvala Izidor za ta sijajen triptih. Zdaj lahko Slovenci tudi rečemo, da imamo izjemne učbenike življenja. In kot si rekla, ni slučaj, da na današnji dan praznujemo te knjige, zato ker ko se vprašamo, kaj je tisto, kar dela skupnost ljudi, so to naši odnosi. In če dela neko družbo srečno, so to srečni ljudje. In vemo, da srečni ljudje so po vseh raziskavah, tudi po najstarejši raziskavi, ki traja že preko 70 let, ljudje, ki imajo zadovoljiv ali srečen odnos. Kakorkoli, s komer so že, in da v tem odnosu rastejo. In da so drug drugemu v oporo, v srečo, v radost. In moram reči, da te tri knjige, Čutim, torej sem, Solo v dvoje in Striptiz v dvoje, prinašajo v slovenski prostor tako pomembna in temeljna spoznanja in da je tukaj res učenec prehitel učitelja. Kristjan Gostenčnik je izjemen avtor, ki je pisal knjige, ki so pa tako strokovne, da so morda bralcem, ki jih zanimajo to vsakdanje življenje, težje dostopne. In Izidor Gašperlin nam je omogočil. In zdaj, ko bom prebrala to uvodno besedo, ki pojasnjuje tudi naslov te knjige, zakaj je tako, bomo spoznali, da se res v naših odnosih dogajajo neki zanimivi paradoksi. Takole pravi Izidor v uvodu. Ena naših najglobljih in najmočnejših želja je, da bi bili opaženi in sprejeti taki, kot smo. Intimnejši je odnos, izrazitejša je ta želja.
Vrh piramide intimnih odnosov je pri odraslem rezerviran za partnerski odnos. Naravnost absurdno je, da se prav v odnosu, kjer pričakujemo najgloblje sprejemanje, najbolj skrivamo in pretvarjamo. Tragičen nesmisel je pričakovanje, da nas bo partner razumel, ujel in začutil, kjer se še sami skrivamo pred sabo ali ne znamo najti pravih besed za to, kar se nam dogaja. Dva, ki sta se odločila, da bosta vztrajala skupaj, naj bi odpirala obrambne zidove, snemala masko za masko in odstirala sloje tančic, dokler se drug ob drugem popolnoma gola ne počutita dovolj varno in brez sramu. Tak striptiz v dvoje je edina možnost, da se jima želja po stiku in bližini uresniči. Za vsakim razkritim delom njunih duš se poveča možnost, da se jima uresniči tiha, a močna želja. Opazi, začuti, razumi in sprejmi me takega, kot sem. Resnični stik in bližina sta darilo za dva, ki si na koncu upata povsem gola pogledati v oči, zdržati pogled in se nežno objeti. A darilo ima omejen rok trajanja. Jutri je nov dan z novimi temami in odzivi, priložnost za še en striptiz v dvoje. Hvala lepa, Zora. Hvala. Res lepo slišati tako od nekoga, ki zna prebrati. Ja, ker ona je igralka, ne? In iz takih ust je vsako besedilo še lepše. Izidor, pravijo, da pišemo samo to, kar nas žene, da razčistimo nekaj, kar je v nas samih. Ne glede na to, ali pišemo tako literaturo, ali strokovno, ali pišemo romane, da vedno v ozadju čisto spodaj sem jaz, moje bolečine, moje rane, moje stiske, moje upanje, da mi bo s pisanjem se nekaj odprlo in nekaj zacvelilo. A si ti tudi kaj iz te perspektive pisal, ali si pisal bolj kot terapevt nas, drugih? Zdaj jaz bi rekel, da sem šel z tega bolj to študirati pred leti. Ne? In če se navežem na to, kar je Zoja rekla, ne? Jaz sem Kristjanu prav rekel, sem rekel, le se tvoje knjige so fajne, ampak jaz se sprašujem, kdo jih razume. Ne? Sem rekel, no jaz, ko bom velik, ne? Čeprav sem še že zelo pozno študiral, ko bom jaz velik, bom pa te knjige napisal tako, da jih bo skoraj vsakdo lahko razumel. No? In če mi bil kaj kompliment, je bilo to, kar si ti rekla, torej očitno mi je to uspelo. No, to je bil, recimo, ampak v šali jaz dostikrat rečem, da psihoterapeut je bolj diagnoza kot poklic. Ne. Torej vsi, ki smo se odločili za to vrsten študij in ki vztrajamo, da to delamo, seveda s tem nekaj razčiščujemo sami sabo, predelujemo, pač nismo vsi prišli enak na svet, tudi nismo imeli vsi enako hvaležnega, naklonjenega otroštva. Jaz moram reči, da moje ni bilo glih, da bi se z njim hvalil. Ne? In seveda za take ljudi je običajno življenje bolj naporno. Ne? Moramo, manj ko dobiš, več moraš sam raziskovati in sam se truditi. Zdaj, ko sem šel te knjige pisati, sem šel bolj iz te fascinacije, da ko se mi je zdelo, da sem nekako zase zložil stvari skupaj. Ne? Ker to je bil meni tudi cilj, ne? Torej, da po vseh neumnostih, ki sem jih počel tam v zgodnjih srednjih letih, sem hotel razumeti, kaj se dogaja, kako lahko nekdo počne take trparije oziroma prihaja v take stiske. To je bil začetek in potem, ko sem videl, da je srž, ne, ključ se skriva ne samo v odnosih, itak vsem so pomembni odnosi, tudi tisti, ki se delajo, da niso, ampak da je ključ v čustvih in v delu s čustvi. Ne? In ko sem po to skozi delavnice, ki sem jih imel z ljudmi, ki so itak radovedni, ne? Ki hočejo vedeti in potem te terajo in išče stavke za njih, ampak jaz sem človek, da preden jaz nekaj rečem, moram sam s sabo biti tukaj gotov. Ne? In potem čisto spontan prišel trenutek, ko sem pa začutil, da znam ljudem
povedati tako, da se jim, s tem rečem, iskrce v očeh pržgejo. Ne? Oziroma, ko me vprašajo, da jim znam odgovoriti tako, da če že niso zadovoljni, ampak da so vsaj dobili neko usmeritev in da so me razumeli, kaj hočem povedati. No? In čisto spontano je prišel trenutek, sem rekel, zdaj pa bi bilo pa fajn, če pa to napišem, ker tudi na predavanjih, jaz sem na koncu že imel cel kup teh predavanj in sem ugotovil, da nikoli ne moš vsega povedati. In tudi ljudje, ki pridejo, ne vem, jaz sem imel 3 cikle po 3 predavanj, da ljudje, ki pridejo na 9. predavanje, so že zelo pozabili, kaj je bilo na začetku in se je rekel, zdaj bi bilo pa dobro to napisati, ker ne moreš, in tako je to prišlo. Zdaj, če se ti v fazi študija in te, bom rekel, delu na sebi, ki imaš ki je nujen za naš poklic, če se tam prvič srečaš s sabo, potem se naslednjič srečaš s sabo, ko začneš s klienti delati. Tam ni heca, tam ti lahko sicer blefiraš, ampak tukaj pri našem modelu blefa ni. Ti si tam ali te pa ni, ampak ko sem pa te knjige pisal, beseda pa ostane. Ti lahko nekaj si nekje rekel, se pozabi, ampak ko pa ti napišeš, moraš pa stati za vsako besedo. In tukaj vse te 3 knjige imajo eno, jaz ko sem pisal, nisem nikamor hodil gledati. Zato so pa tako razumljive. In se to je bila meni, sem rekel, tisto, kar jaz nisem siguren in ne znam napisati, ne da bi šel nekam gledati, je že prezahtevno za tisto ciljno skupino, za koga res to pišem. In to je bil bom tako rekel, ena zapora, ki sem se jo postavil. To pomeni, da nekje, ker nisem bil siguren, ali sem se majhen potegnil nazaj, ali sem se pa toliko časa s sabo moral pogovarjati, da sem našel stavek, besedo, v katero sem verjel. Da stoji, da vse stoji. Ampak v bistvu zdaj pa pride v to, sej pol na koncu, ko se odpočijoš od vsega tega napora, v bistvu ugotoviš, da si se ti sam s sabo pogovarjal. Ti si mogel ugotoviti, kje si ti sam s sabo. Kje si ti s svojimi vrednotami, s svojim pogledom na življenje in kje si ti upaš stopiti naprej, nekaj povedati, napisati in hkrati jaz upam, da to v knjigah ostaja, ne trditi, jaz pustim vsem, da mislijo čisto drugače, kdo pa sem jaz, nimam niti enega doktorata, da bi se zdaj bil neka avtoriteta, kdo sem jaz, da bo nekaj trdil, ampak z temi izkušnjami, s tem, kar sem dal v življenju skozi, s tem, kar sem vložil v to zadevo, si pa upam določene stvari napisati, če ne drugega zato, da nekdo o njih razmisli in najde en svoj odgovor. In to je moj cilj, ne da zdaj tukaj tudi ni receptov, da bi nekdo rekel, da so pa naredi tako in se ti bo tako in tako išlo. Se mi zdi, da sem bolj postavljal neke temelje, s katerih bi vsak lahko iskal recepte zase. Te temeljni ali gradniki, kot tako lepo slovensko besedo uporabljaš, so pa ključni. Zora, to, kar žene, pisatelja, da piše žene, tudi nas bralce, da beremo. In ta knjiga se zdi, vse 3 knjige, meni tako so dragocene zato, ker ko sem brala Izidorjeve stavke, sem naredila inventuro svojega lastnega življenja. In sem prepoznala svoj zakon, ki sploh ni bil zakonu podoben, je bila pa strašna zaljubljenost in zato prav dobro razumem, kaj pišeš, ko rečeš ljubezen moja odločitev, prav dobro razumem. In še marsikaj, pa ne samo to. Začela sem se tudi spraševati kot mama, koliko sem zmogla z otroki, zakaj sem zmogla, zakaj nisem. In na koncu sem se spraševala tudi kot Slovenka, zakaj so Slovenci tako skregani, zakaj se tako sovražijo. Tukaj je odgovor, ne v političnih programih, ne v ideologiji, ampak v naših osebnih zgodbah, v naših frustracijah, v naših neuresničenih življenjih se kopiči vsa ta agresija, sovraštvo in se to. Kaj se je pa tebe, Zora, najbolj dotaknilo v knjigi Striptiz v dvoje? Zelo podobno izkušnjo imam kot ti, Manca. Ne more človek, da ne bi, ko bi to prebiral, se sprehajal skozi svoje življenje. In ker imam sama obe izkušnji, se pravi tudi zakona, ki se ni obdržal,
In potem drugega razmerja, ki je osrečujoče, podobno kot je ta knjiga razdeljena, seveda se sprašuješ, kako, in bom prav po tej knjigi sem tudi sama gradila, kaj je zdaj tisto, seveda. Obakrat se je začelo z veliko zaljubljenostjo. In to je krasno, da je, ker včasih se mi zdi, da so zdaj zadnje čase psihoterapeuti zelo razbijajo to romantično ljubezen. Ampak je lepa, ne? Saj takrat tale koktajl hormonov deluje tako, da vidimo svet v barvah in je sijajno, ampak potem vemo, če se razvije v ljubezen, super, če ne pa ne. In potem smo šla res po teh stopnjah. Ja, kaj je bilo takrat narobe? In že res sijajno, da sta dva stebra te zgradbe, ki se ji reče osrečujoč odnos, da sta to res najprej privlačnost in potem so skupne vrednote. In sem jaz videla, privlačnost je bila, seveda skupnih vrednot v prvem razmerju ni bilo. To je že manjkalo, to se pravi, da je vse skupaj na nekih slabih temeljih. Potem so tudi ti gradniki, ko govori, ne, o pogovorih, o dogovorih in pa seveda tudi strah pred bližino. Se mi zdi, da je to kar zelo pogosto. In še sem prebrala en zanimiv stavek, en anekdotičen stavek, ki pravi, mislim, da prav pri Sponvillu, kjer govori o ljubezni, da moški redko kdaj umrejo od ljubezni, prej zaspijo, ampak od tega spanja umirajo ženske. In ko sem jaz čutila, da se mi lahko zgodi, da bom umrla, sem se reševala. Gre za življenje dosti krat. In tu je res to, kar pravi Izidor, da gre za odločitev, da se odločamo, do kod bomo sprejeli. Seveda pa je vse pomembno. Že takrat sem brala ogromno knjig o odnosih, zakaj ne gre, zakaj se je zalomilo, ker zaljubljena sva bila oba. In kaj je zdaj, kar ne gre? In zdaj, ko gledam nazaj, se smejim. Se mi zdi to duhovito in takrat je pa grozna drama. In jaz se dostikrat spomnim, moder Charlie Chaplin je rekel, tudi kot filmski režiser, življenje, ko gledaš zgodbe od blizu, so drama. Ko jih pogledaš vdaleč, so komedija. In on je znal narediti komedijo iz najbolj tragičnih stvari. Spomnimo se filma Veliki diktator. Konec koncev so veliki diktatorji najbolj smešne osebe. Zelo smešne. In ljudski pregovor reče, kadar je nekdo tako razbesnjen in divji in sovražen in maščevalen, so včasih rekli, kako pa kaj je vaše ljubezensko življenje, kako pa kaj je vaš seks? To je pa pomembno in ključno vprašanje. Zelo pomembno. In sem sama rekla, bom Izidorja vprašala, Izidor, a se ti dogaja, da kadar poslušaš te zgodbe, včasih te seveda pretresejo, ko vidiš, kaj si ljudje počnemo, kaj si delamo, pa bi se lahko imeli lepo, ne? Jaz vem, da zadnja leta tistega razmerja sem skozi spravila, pa kako malo bi bilo treba, da bi se imeli lepo. Pa ni, pa ne gre. Ampak a se tudi kdaj ti gre na smeh? Kako je smešno vse skupaj, če se znaš že toliko oddaljiti? Kako je? Ker to se mi zdi vrednost tvojih knjig, da so vedno zraven primeri. Da so primeri iz prakse, da so tu vprašanja, jaz sem že kot deklica rada ta vprašanja brala, ne zmeraj v revijah in odgovori, da so vprašanja iz življenja in tukaj iz slovenskega življenja, iz naših razmer, včasih pretresljiva, včasih vemo odgovor tudi sami, včasih pa se res najdemo, sem se jaz znašla pred tem, kaj bo pa zdaj odgovoril. Zdaj smehom je takole, jaz se mi zgodilo parkrat v terapijah, da sem se nad kakšno, zdaj, ker nimam konkretnega terapeuta, klienta, lahko rečem nad kakšno traparijo dejansko čisto spontano, pristno zasmejo, ampak seveda noben klient tega ne vzame dobro. Tam so dva, ki pridejo k meni. To mislim na tiho, pri sebi, v sebi. Ja, čeprav potem, ko je pa terapija mimo, ne, tudi če so trenutki taki, ne, seveda vedno spet pridemo v malo bolj razburkane vode
In jaz imam tudi vedno več terapij v nizu, ne, ti ni. Enostavno, jaz, ko zapremo vrata pisarne, jih poskušam res čim bolj tesno zapreti, no, ker drugače postane vse skupaj malo prenaporno. In mi je pa všeč, da se skozi večkrat, jaz sicer ne vem, jaz ne hodim v pisarne drugih terapevtov, ne, da se ne rad primerjam, ampak verjamem, da sem v tem mal poseben, da izredno veliko te pristnosti notor vnašam. Sej ta model, po katerem delamo, je tam varen, je v eno okostje, ampak jaz poskušam imeti res v stik. Jaz poskušam res iti v tisto, kar je tam in opažam, da skozi večkrat se pa skupaj čemu ne smejemo. Sploh recimo klienta, ko je tisti prvi šok mim, ne, in ko potem, ko uspeta z malo distance za nazaj pogledati, kaj je prej spustil iz sebe, ne, kaj je bilo, ali pa recimo čez par sreča, ne, in da se skupaj ne smejimo. Ne. To so ene taki, bom rekel, ene take trenutki, ki temu našemu poklicu dajo eno drugačno lučno, drugačen feeling. In to ja, drugače pa se kle kontroliram, zato ker noben v priču klientov absolutno, kasneje pa ta stavek mi stol, ki bi se imeli lahko lepo, ne. Jaz ne sam kot terapeut, bolj kot človek, ki jaz za razliko od vaju sem še kar v tem prvem zakonu, ne, zdaj sva ženo ugotavljala, da sva zdaj skupaj že 36 let. Bravo. No, k sreči so imeli tudi kakšne črne luknje vmes. Ja, vmes sva bila skoraj ločena, ne, oziroma praktično ločena. Zato je še toliko več vreden to. Tako da mene tudi, ko me nekdo vpraša, a imava midva še kakšno upanje, se da. Rečem, jaz lahko res z vso avtoriteto rečem, da se, ker midva sva bila res v zgubljenem položaju, ampak, glejte, Zdaj se imata pa super. Super, glejte, jaz za razliko od Zore, jaz srečen zakon, pri meni ne boste slišali srečen zakon, jaz ne verjamem v srečen zakon. Ne. Jaz največ, v kar verjamem, je, mislim, da tudi dosledno uporabljam ta izraz v knjigi, trajno zadovoljujoč zakon. Ja, ne uporabljaš besede sreča. Oziroma, sploh ne uporabljam zakon, ampak trajno zadovoljujoč partnerstvo ali pa zveza. Torej, s tem tudi bom rekel, nekje nakazujem na to, da v vsaki partnerstvu so nujne amplitude in te amplitude so lahko, zdaj odvisen spet, kakšna dva sta prišla skupaj, ne, več kaj privlačnosti, več kaj bilo zaljubljenosti, večje so običajno amplitude, ne, s tem, da zdaj pri Zori nisem bil čisto siguren, če zaljubljenost pa privlačnost ne meče v isti koš, ker to ni čisto prav, ne, pa te ne bom vprašal. Vem, da ne. Ja, okej. Torej, ampak tudi vsi tisti, ki zdaj to gledajo oziroma, ki jo to knjigo brali, ravno to je meni mogoče mi pomaga, ta osebna izkušnja, ko razumem, da stvari nihajo, da se med dvema, ki sta toliko časa skupaj, zgodi marsikaj, a ne, in da ravno zato ta izraz, da je ljubezen odločitev, ker če bi bila ljubezen čustvo in vedno lepo čustvo, je kaj pa poj takrat, ko je težko v zvezi, ne, lih takrat jaz vedno rečem, takrat je meni ljubezen pride na preizkušnji, takrat se pokaže, koliko je ljubezni. Težko, seveda. Lahko je biti, bom rekel, ljubezen trositi takrat, ko je vse lepo in krasno, ne, na preizkušnji takrat, ko ni, a ne. In če zdaj v tem delu Zori odgovorim, ja, teoretično bi se mi lahko lepo, ampak praktično pa žal nismo v partnerstvu zato, da bi se imeli lepo. Živimo ne zato. Partnerstvo sem večkrat že rekel, temeljen cilj partnerstva je pač v prvi funkciji naraščaj, drugo pa osebna rast. Ne? Seveda, ob tem pa ni čisto nobene prepovedi, ne? Niti Božje zapovedi, da se nimata fajn. Lahko se imata fajn, ampak nista zato skupaj prišla. In tiste dva, ki uspeta, dober, prvi razlog recimo, da tudi če se odločita skupaj oba, da otrok ne bosta imela fajn, ampak temu drugemu se pa ne da izogniti. In če dva uspeta osebno rast, predvsem vsak najprej sam s sabo, ne, da zaradi zveze ne pozabi nase in se imate ob tem še večino časa lepo, to je to. In to je moj pogled, lahko sem preveč pesimističen, ampak meni se zdi to skrajen domet partnerske zveze. No, zdaj pa, ker sta tako resno zastavila, sem se jaz spomnila, da so včasih govorili, kakšna je razlika med moškim in žensko in so uporabili primer poroke oziroma seksa.
ženska seksa zato, da se bo lahko pogovarjala. Moški se pa pogovarja zato, da bo lahko seksal. No, pa me zanima zdaj ženski komentar. A je na tej šali kaj resnice? Seveda je. Seveda je. Jaz mislim, da v začetku verjetno res tako prihajamo z različnimi nameni in pa verjetno eni in drugi z velikimi iluzijami. Prve iluzije so to, da smo vsi bolj ali manj imamo v ozadju te filme, zgodbe romantičnih ljubezni. In potem prihajamo v ta razmerja seveda polni teh sanj, da bo pri nas tudi tako. In ženske najbrž za odtenek še bolj. Ne? Zdaj, vsak ima svoje sanje, najbrž moški te, kot si rekla, ne? Ženske zdaj nas pač bolj zanimajo, vemo, da delovanje ženskih možganov, ne? To sem jaz učenkam brala v razredu o ženskih možganjih, ne? Možgani najstnice, drama, pika, drama, pika, drama, pika. Razvijanje fantovskih možganov v najstniški dobi, seks, pika, seks, pika, seks, pika. Ne? In sem to učencem bili, so se smejali in so pravili točno tako, to je res tako, sve tako se dogaja. Ampak potem je tu še ena stvar, ki se mi zdi, ne, o kateri recimo sjajno Ihan piše v tem telesu odrešenja, pravi, da ženske kot da pridejo na svet z neko potrebo, da spreminjajo partnerje. Da imajo ta občutek, ne. Zato je ta uganka, da se ženske spravijo v razmerje, no, eno vemo, ne, šola pravi, da se poiščemo partnerja, s katerim bomo zdravili neke rane, ki jih prinašamo iz izvirne prve družine, da bi zdaj te rane prerasli in to, tu razgovori, da ženske, ki so imele očeta pijanca, spet partnerja pijanca in tako naprej. Ampak še druga je verjetno tudi ta miselnost, če ga bom jaz svojo ljubeznijo spremenila, ne, pol sem pa res nekaj. Ne, in to je ta naša zabloda, res iti v razmerje za to, da bi nekoga spreminjali. Ja, to imamo celo za dokaz ljubezni. Ja. Če se jaz spominjam svoje mladosti in svojega prvega zakona, sem rekla, jaz ga pa tako ljubim, ne, da sigurno se bo spremenil. Ker ga bo moja ljubezen spremenila. No, zdaj sva, kjer sva in se super mava, ker pri teh letih pač vemo, da lahko spreminjamo samo sami sebe. Ampak te sanje so pa zelo ženske. Kaj bi ti rekel, pa tisti pogovor, pa seks, pa tudi še malo pokomentiri, prosim. Ja, jaz te bom tukaj malo razočaral, no. Pa me dej. Jaz nisem brezstaš tak žensko-moških stereotipov, ne. Zdaj, najbolj pošten, kar lahko tukaj rečem, jaz mislim, da so globok vse imamo moški in ženske zelo podobne potrebe. Samo, ker je, seveda, ne moramo pa ukant, dejstvo je, da se možgani pač razlikujejo. Imamo pa različne. Tako, in predvsem pa ne moramo ukant tokle 100 000 let evolucije. Torej, dejansko so ženske imele svojo funkcijo, en svoj vzorc, po katerem so, ki so ga prenašale z generacijo v generacijo, moški pa tudi. Ne. Zdaj, tisto, kar imam jaz občutek, ne, je to, da zdaj v zadnjih desetletjih se ta inercija pač precej podira. Ne? Torej, da se ti tipski odnosi moško-ženski kar precej spreminjajo, rušijo. Jaz zdaj ne bom rekel na škodo moških, ampak brez da bi se meni moški kle zasmilili, so moški kar sami krivi, ker se tukaj ne znajo nekako postaviti in najdete enega novega mesta, ker na tisti način, ki jim bi bilo včasih kar dodaljeno neko a priori neko prvo mesto v zvezi in pa seveda določene metode, ki jih ne bom zdaj ponavljal, s katerimi so to prioriteto lahko vzdrževali, tega zdaj ni več in zdaj kot da se ne znajdejo. Ne? In
Moški, jaz sem doskrat že rekel, jaz sem bolj občutek, da danes se seksa sploh z ženskami, ki so se najdel, bojijo, ne? Da se danes tudi pogovarjajo, ne več, da je več ali manj ženske povzemajo pobudo tudi v tem delu, ne? Da ženske probavajo vse živo, če se tudi pogovarjajo, da bi saj do seksa prišle, da ne bi zbežal. Ne? Zdaj, mogoče malo pretiravam, ampak bojim se, da ne prav preveč. Ne? Že veš, Izidor, se jih gledaš v zdaj svojih. malo gledam, malo imam tudi jaz temu rečem podatke z terena, a ne? Tako da v teh srednjih letih, ne, tam okrog 45, 50, jaz mislim, da se tukaj zadeva kar močno obrnajo in tukaj so zdaj ženske skozi bolj, če nam rekel dominantne, pa vsekakor imajo pobudo. Ne? Tako da jaz tukaj mislim, da zdaj je bolj kot ne tukaj zmešnava. Jaz ne bi nobenih kakšnih hudih pravil delal, kdo se želi pogovarjati, kdo želi seksati. Saj zato pa imaš knjigo, ki jo imamo, Solo v dvoje, ne, kjer te mite rušiš in te stereotipe tudi, ker preprosto ne pristajaš na te ustaljene, ne, neki tisočletji patriarhata, ženske žrtvujoče se, matere, žene in tako naprej. No, ampak da ne bomo pa spregledali tega, o čemer smo začeli govoriti, ljubezen, moja odločitev in zaljubljenost, to se mi pa zdi, da je zelo pomembno, da vedno znova razložiš, ker je to ljudem težko razumeti, ker ljudje mislijo, da je ljubezen čustvo. Čustvo je zaljubljenost. Tudi zaljubljenost, po moje, ni čustvo. Ne? No, je že odvisnost. Zaljubljenost je pač, so neka stanja v telesu, v mislih. Jaz zaljubljenosti, pa tudi mislim, da je relacijska družinska terapija, po kateri delam, ne, Gostečnik, mi tega ne štejemo kot čustvo. Ne? Tako da niti eno, niti drugo ni čustvo. Zdaj, ta ljubezen je odločitev. Ne? Mene je prav ta tvoj članek, ne, ko si mi ga poslala, da si ti že pred leti praktično skoraj identično, kot sem jaz zdaj tukaj v knjigi napisal in sem rekel, hvala Bogu, da si mi članek šele zdaj poslala, da mi na oben očital, da sem ga prepisal. In ko sem tam bral to, ti si napisala, da je bila ena prav zgrožena nad tem, ne? In ne dovolimo metuljčkov v trbuhu. Ja, in zdaj sem se prav odločil, da v podnatisu knjige bom dodal poglavje ljubezen kot odločitev. Ker tukaj večina zdaj razume, da tisti trenutek, ko ti in jaz prava, da ljubezen je najprej in predvsem odločitev, da sva ljubezen degradirala. Klej temeljen nesporazum. Jaz mislim, da sva midva s tem ljubezen ne degradirala, ampak da sva jo povzdignila. To se pravi, če je ljubezen nekaj, kar se tebi zgodi, če je telo nekaj, kar se v tebi dogaja, ti na to nimaš vpliva. Kako zdaj ti ceno na nekaj, kar dobiš, kar ni tvoje? Tisti trenutek, ko pa ti ljubezni daš to moč, da je to odločitev, tisti trenutek je pa to nekaj, kar je vredno. Človek vedno bo bolj cenil tisto, kar je s svojimi, nam rekel, rokami, znojem, trudom, svojo energijo, z veseljem, s čimerkoli ustvaril, bo bolj cenil kot nekaj, kar mu je nekdo dal. In če mi tako razumemo ljubezen, prvič je to bistveno več vredna, drugič pa mi imamo, to ni nekaj, na kar čakaš, tu ni nekaj, da se vam midva zdaj usedla in bo nekaj prišlo. Ne, midva imava kle eno moč, midva lahko nekaj ustvarva. Ne? In zdaj, če gremo naprej, če je ljubezen odločitev, kako se to pokaže? Mi v vsaki zvezi, se ljubezen zdaj, sploh ni treba, da govorimo o partnerski ljubezni. Jaz sem, ko smo ti sprovocirali s tem članka, sem jaz prišel še do nečesa. Ne? Jaz sem začel čutim, torej sem v bistvu za eno temeljno zadevo, ki se reče ljubezen do sebe. Ampak če ti nimaš sam s sabo dobrega odnosa, je tudi ta ljubezen zelo fake. Torej, ti moraš najprej imeti en res dober odnos samega s sabo, potem lahko tudi neko temeljno ljubezen do sebe vzpostaviš. Potem si ti prišla s knjigo Človeška ljubezen in smo jo povabila, da piševa. In to je naslednji nivo ljubezni. Ne? Torej, eno je ljubezen do sebe, potem je ta človeška ljubezen, ki se ni rezervirana samo za partnerski odnos. To pomeni, da ti, ko ta koncept ljubezni, ne, enkrat se te dotakne, ga osvojiš, ti boš s tem prihajal povsod.
Ne, tukaj ni treba, da smo vsi glih Jezusi, ki imamo tudi tiste, ki te križajo radi, ne, jaz v to skupino ne pašam, ampak jaz nisem tisti, ki bo nastavil še drugo ljudce, nisem še toliko delč, ne, mogoče bom rabil še 10 življenj, zaenkrat mi slabo kaže v tem, ampak ta človeška ljubezen, ali pa dajmo reči prijateljska ljubezen, ne, ta ljubezen, ki jo ti daješ na nekem zunanjem krogu intimnosti, ne, to sva s to knjigo, bom rekel, z ostalimi dopisovalci spopredelali. No. In solo dvoje sem pa stopil v to intimen krog. Ne. Torej v intimnem krogu pa jaz vidim dve, eno je partnerska ljubezen, druga je pa ljubezen do otrok, ampak to je čist in mora biti svoja zgodba. In če bo še kakšna knjiga, zdaj bo točno to, bo v vzgoji o ljubezni do otrok. Ampak zdaj pa tukaj te dve solo dvoje pa striptiz dvoje pa govorita ravno o tej najbolj intimni pojavni obliki ljubezni, ne, partnerski, in tukaj kako se ta odločitev, ne, da zdaj imam možnost, da pojasnim, kaj je ljubezen kot odločitev. Mi vse, kar imamo, je to, da vplivamo na svoje misli, svoje čustva in svoje dejanja. Mi smo na to omejeni. Kdor misli, da ima možnost kaj več početi, je domišljal. Ne. Torej, je tisto, kar mi se na razne situacije v odnosih s sabo, z drugimi, glede na življenjske pojave, na dogodke, se odzivamo. In tisto, kar se mi spreminjamo, je naš pogled, torej z izkušnjami vidimo več, razumemo več in potem predvsem pa, da se v istih situacijah ne odzivamo na isti način. No in zdaj pa pride ljubezen kot odločitev. Ti si na nekoga, ki ti je naredil nekaj, recimo en pomemben dogovor, ki je zate res pomemben, ga je kršil. Ne. Ti ga zdaj lahko začneš pošiljati v razne organe, lahko ga zmerjaš, lahko ga ponižuješ, lahko ga preziraš, lahko si pa samo spoštljivo jezen, lahko celo jezen nisi nanj in mu samo mirno poveš. Torej, ti boš svojo ljubezen kot odločitev izrazil skozi način, kako se boš odzval na konkretno situacijo v odnosu. In tukaj se mi zdi, da zdaj jaz znam to ljubezen kot odločitev pojasnim, da ne bo izgledalo, kot da je to, nekateri to razumejo, da se pa ti kar odločiš, da boš pa od tega boš ljubil, ne. Ta je zdaj tisti, ne. Ne, ni ljubezen v tem smislu odločitev, ne. Odločitev temelja, ki jih je Zora lepo izpostavila, nekdo, ki ti je privlačen, ki te je na nek način nagovoril in s katerim ugotoviš, preizkusiš, da se ujameš v teh temeljnih vrednotah, njega si zdaj povzdignil na piedestal iz te množice, ti si ta, ti si tisti in tukaj bom jaz v ta odnos dal najboljš, kar zmorem. Meni je to ljubezen. To, ne pa pač, če si kdo kaj predstavlja drugače, super, ampak zame je to tako. In Zora je tukaj rekla, Mogoče je včasih nejasno, o čem govorimo, ko govorimo o ljubezni. Smo se ravno včeraj pogovarjali v neki družbi, da so imeli Grki več izrazov za ljubezni in mogoče je zdaj najprej se nam dogaja seveda ta eros. Ne? Grki so rekli tej ljubezni, ki se ti zgodi brez tvoje odločitve. Seveda nekdo v meni je prepoznal nekoga v tebi in je nekaj zaigralo in to je ta erostanatost, ta krog. Pravzaprav je to potreba, velika potreba v življenju in tu se v glavnem dogajajo vsi ti veliki romani, ne? Tu se dogaja Madame Bovary, tu se dogaja Ana Karenina, ne? Prvotna zgodba Tristana in Izolde, ne? Je to tipična in zame je ena takšnih temeljnih knjig, Izidor, preden smo tvoje knjige dobili, knjiga Johnsona, psihoterapeuta, ki je med Sri Aurobindovo vzhodnjaško šolo in Jungovo zahodno in tudi govori o vsem tem. Ne? Tristan in Izolda sta prispodoba romantične ljubezni, spijeta čarobni napoj in sta na smrt zaljubljena. In samo smrt je pravzaprav tista, ki jo odreši, ne? Tisti meč. In tu se včasih ustavi, ampak potem lahko od tod naprej se razvija tista ljubezen, za katero ti praviš, odločiti se za ljubezen. Vsak dan pravzaprav znova. Tisto ljubezen pa pravzaprav imenujejo Grki filija. Neka prijateljska, tovariška. In zdaj seveda nekateri želijo ves čas imeti to strast, to umiranje, to napetost in niti ne pridejo do te faze, ki je tista
ne, ki daje. Johnson pravi temu mešanje kaše. V to vsakdanje življenje, ko smo drug drugemu tovariši, ko smo drug drugemu v oporo, ko smo drug drugemu domači, ko vemo, kaj lahko pričakujemo, ko smo drug drugemu zavetje, predvsem pa se meni zdi, moje osebno doživljanje obeh odnosov je, ko partner v tebi ves čas podpira in dviga dobro. Lahko pa seveda nekdo dviga slabo. Sama se spomnim, da sem kot učiteljica napredovala, ker sem tudi se učila, ves čas sem se učila, tako kot se v partnerstvu učimo, se učimo kot učitelji z učenci in to, da v začetku se ti zdi, da boš z neko strogostjo dosegal in z nekim, ampak ko začenjaš jemati učence kot partnerje, ko jih začenjaš spoštovati, ko jim prihajaš tako nasproti, ko nagovarjaš dobro v njih, se v njih budi dobro. In tu se mi zdi ta temelj tega odnosa in te ljubezni, za katero se odločaš, te filije in tega, to je tista, ko se potem vsi raznežimo, ko vidimo dva stara človeka, ki se držita za roke, pa gresta, pa rečemo, to je pravzaprav to, o čemer smo sanjali. Če lahko tukaj, da bi se pa navezal na tisto odprej, no zdaj mi pa šlo. Se bomo vrnili, no? Ja. Se bo vrnilo. Torej, zdaj, ja, ti bi ta stavek sem še mislila, ja, ki je mogoče najbolj intriganten in sem zadnjič poslušala pogovor z Izidorjem iz Kranjske knjižnice. Odličen pogovor, ja. Odličen pogovor, tudi gospa, ki se je odlično pripravila, ampak je rekla, tale stavek, da partner ti ne more povzročiti trpljenja, kaj ti sami izbiramo svoje čustvene odzive, je rekla, da tega pa ne more sprejeti. Ne? In res na prvi hip, ko pomisliš, ja, kaj bodo rekle vse tiste pretepene, vse tiste psihično izmučene, vse tiste, kaj s vem, zmanipulirane, ali žene, ali možje. Ne, kaj bodo rekle, seveda nam najbližje lahko povzroča največ trpljenja, ampak res je do neke mere. Zdaj pa na kateri stopni, kako to razumemo, to je zdaj zmeraj, kako razumemo. Včasih se ti res zasmili, ker ne more in ne zna drugače. Dejstvo pa je, se potem strinjam, da je odločitev, a boš to zdaj potrpela ali se boš umaknila, ali boš to potrpel, ali boš šel pa rekel dovolj je. Ne? Samo da verjetno mora pa človek tudi do nekega nivoja imeti dovolj rad sebe. Tu mislim, da je res ta temelj in zato je tako fino, Izidor, ta triptih, še enkrat pravim, čutim, torej sem delanje na sebi, ne? In potem v dvoje, ampak pomembno ta solo vodoje in zdaj še večje tančice odgrinjati. Ne? Res si lepo sledijo te knjige po tej vsebini. No, jaz sem zdaj ujel to nitko, ne, ko ste rekli ta ideal, da boš pa svojega partnerja z ljubeznijo spreminjal. Ne. Mi partnerstvo ima vsem potencial za spremembo, se drugače bi samega sebe zanikal, kot sem rekel, da je pač en temeljev enih glavnih smotrov partnerstva je ravno osebna rast. Ne. Mi partnerja ne moramo spreminjati, on se tudi ne bo spremenil zaradi nas, on se bo ali ona se bo zaradi sebe, ampak če ima pa kdo vpliv na to, a se bo nekdo spremenil ali ne, ja, ga ima pa partner. Ne? Torej, mi vpliv imamo, ne? Samo tukaj je pa spet ena iluzija. Ne? Vsi mislimo, da bo zdaj partnerja ljubezen spremenila, ne? Brezpogojna ljubezen. Ja, kako, če je partner do tebe nasilen, te ignorira, ne, kako boš ti z njega zdaj upsipala z neskončno ljubeznijo? Ne? Ravno tak potencial za spremembo ima tudi jeza, ima tudi to, da pokaže, da ti nekaj všeč, da se nekomu upreš, ne? Ker takrat je potem tudi zveza na preizkušnji, takrat se bo mogel tudi pa zdaj obrne, se bo morala tudi partnerka, ki se ne obnaša tako, kot bi si partner želel, se bo morala odločiti, a je ta zveza pomeni toliko, da bo poskušala te svoje, bom rekel, naučene vzorce spreminjati. Torej, mi imamo seveda izredno velike možnosti, da vplivamo na to in da nekoga spodbujamo, na enega zdravega partnerja, če vidi, da se ti spreminjaš bom rekel, v želeno smer. Želena smer je pa tista, bodi si, ki je njemu všeč ali pa ki je za partnerski odnos koristna. Ja, če je partner saj majhen, normalen, ne, ni nujno, ampak
če je, bo tudi to dal njemu spodbudo, ker vidi, da se nekdo drug trudi, da se bo tudi. Ampak obstaja pa partner, ki jim bo pa to vzel kot potuho in te bo še bolj spodbujal, da se trudiš za to, da bo on lahko ohranil svoj status quo. Ne. Zdaj pa tale zadeva, ki je bila pa iz Kranjske knjižnice, ne, tukaj moram reči, da me je Petra presenetila s tem vprašanjem, ampak mislim, da sem jaz tam, tudi če nisem, bom zdaj povedal, tukaj jaz izločim nasilje. Ne? Torej, ko je nekdo nasilen do tebe, tukaj reči, da ti ne more povzročiti trpljenja, ta je malo huda. Ne? Ti to ne obravnavaš, ker nasilje, stop. Vsako nasilje ti v knjigah v Kali zavrneš. Torej, nična toleranca do vseh oblik nasilja, ampak tukaj je treba vedeti, da ste tudi ženske nasilne, ampak so samo načini drugačni. Ne? Ampak če mi izločimo, ne, če damo na stran te hujše oblike nasilja, pred katerimi se ne da zaščititi, potem pa stojim za tem, kar sem v knjigi napisal, da ti noben ne more prezadeti, noben ti ne more povzročiti trpljenja. Ne. In tudi mislim, da sem Petri dal zelo enostaven preizkus. Če bi to veljalo, tebi 100 ljudi naredi enako stvar in te bo 100 stvari enako prizadelo. Ne, tebe bo od 198 se ti sploh dotaknilo bo. Ista stvar od tvojega partnerja te bo pa razsula. To je meni čisto enostaven preizkus, ki pokaže, da ti izbiraš. Ne? In recimo dostikrat, ko rečejo, ko jaz tako ostro napišem v knjigi, da odgovoren, zrel posameznik je odgovoren za vsako svojo misel, za vsako svoje čustvo in za vsako svoje dejanje. In seveda odgovor je, kako jaz lahko izbiram to, kakšno čustvo se bo meni porodilo. Ne? Ne, ampak kako boš ravnal z njim. Ne? Ja, ampak zdaj grem korak naprej. To, koliko si ti uspel osebno zrast, posredno vpliva tudi na čustva, predvsem na njihovo jakost. To se pa bolj, kot ti rasteš, manj intenzivna bojo ta neprijetna čustva, sploh ne bojo intenzivna tam, ko ni potrebe, torej ko ne ustrezajo dejanski situaciji. To pomeni, bolj, ko si boš ti trudil razumeti, brati življenje in osebno rast, bolj boš posredno vplival na to, da že sam material ne bo toliko, eksplozije ne bojo toliko silovite. Če pa ti, če te že lahko sprejmem v tem, da ti nisi zdaj odgovoren za čustvo, ki se je ti porodilo, a si pa odgovoren, kaj bo s tem čustvom naredil. A ne? In to sta pa dve, to je pa zdaj, bom rekel, pa druga točka, na kateri pa ne moš pobegati. Ne? Kaj boš ti s tem naredil, je tvoja stvar. Kaj bo to čustvo počelo s tabo, ali boš ti zdaj dovolil, da to čustvo nekaj s tabo počne in na podlagi tega se boš ti kot avtomat odzival v odnosih, ali boš ti vsem prišel do točke, da boš s tem čustvom ne bo še tako silovito, ne bo še tako neprijetno, se naučil z njim najprej zdržati in potem zase izbrati nek odziv, ki bo zate v redu, a to je pa tvoja odgovornost. Ne? In jaz, če rečem, da je to tvoja odgovornost, spet ljudje razumejo, zdaj moram pa jaz to odgovornost razviti do 100. Mi nikoli do konca ne odrastemo. Ti nikoli v življenju vsega ne znaš, če je od 0 do 100, ne znaš za 100. Ne? Enih stvari pripelješ do 100, ene pripelješ do 90, ene pripelješ do 70 in bi bil lahko navdušen nad sabo, ker si lahko štartal iz -10. Tebi je bilo vse od zvest naprej do staršev, do okolja, vse ti je bilo nenaklonjeno in če si prilezel do 70, ma si svetovna faca. Ne? Ampak mi si tega ne znamo ovrednotiti in potem pritiskamo nase. Ne? Zora si tako, se tako strinjaš. Kaj se pa tebi zdi, da moramo še posebej izpostaviti? Meni se zdi, da bi bilo fajn, če še enkrat povemo, kako pomemben je pogovor. Ne, prej si se mi izognil, ti seks pa pogovarjanje, no pa ga dajmo zdaj po drugi strani. Zato, ker mislim, to se kaže tudi v politiki, da se ljudje, posebej v teh krajih pod Alpami, ne znamo kakovostno pogovarjati. In to se zdi meni ključen problem. Ključen problem. In ena od besed si jih zdaj spregovoril, zdržati. Zdržati, da bo en človek povedal do konca, se razjohal ali karkoli, zdržati, potem boš pa ti na vrst. To se tudi jaz še vedno učim. Zdržati v pogovoru to drugega, ne, ki ti hoče nekaj povedati, ne da bi takoj ti vskočil
in naredil to največjo napako, o kateri ti tudi v knjigi super pišeš, da bi začel pojasnjevati. In pol lahko pojasnjuješ do nezavesti, ampak to ni pogovor. Kaj bi ti rekla, Zora, ki imaš tudi izkušnje in iz šole, koliko je to pomembno in z tvojih pogovorov, seveda. Seveda, pogovor je res ena od teh temeljnih reči in je povezana z vsem v odnosu. Seveda, vse je pogovor. Na koncu to je en ples med dvema, ne? Lahko je z besedami, lahko je s pogledom, lahko je z dotiki, lahko je seveda tudi s seksom, tudi to je del tega pogovora in te bližine človeške, zato ker si mi domišljamo, ne, velikokrat, kot tudi Izidor opozarja v knjigi, da partner tako ve, kaj jaz mislim. Ne. Ti veš, da jaz vem, kaj jaz vem, ampak velikokrat se izkaže, da ne ve, o čem. Da ne more vedeti. Da ne more vedeti in da ne moremo tega pričakovati. Da ni njegova dolžnost, da bi vedel. Točno to, ne. Jaz bom tukaj samo, ko jaz v knjigi izpostavljam pogovor, pišem v pogovoru, jaz tukaj izključno mislim na pogovor z besedami. Zato bi uporabil komunikacija, ne, ker mi je tak širši. Seveda mi komuniciramo na cel kup načinov, ampak zame je pogovor z besedami, ker ravno besede odpravljajo nesporazume. Z besedami delamo ta striptiz, ne, ker drugače mi prehitro domišljamo, mi prehitro kar sklepamo. Ne. Dosti ljudi, če me ima rad, bo že kar vedel. Ne. Dostikrat, sploh moški, ne morem drugače povedati, dostikrat pričakujejo, da jim bojo ženske dale nekaj, za kar še sami ne vejo, da rabijo, oziroma še hujš, ne, one na vse kriple kažejo, da tega sploh nočijo. Ne. Če kaj moški absurd je to, njih to ne zanima, oni tega nočijo, ampak nezavedno se pa ženskam maščujejo, ker jim tega ne dajo. Ne. In zdaj, v čem je zdaj problem pogovora? Ne? Tukaj se bom pa navezal na začetek, ko si ti. To pa jaz vidim v Sloveniji kot pa en glavnih problemov, če ne glaven. Ampak tudi mislim, da znam pojasniti, kot prihaja. Slovenci ne razumemo, da ni nič narobe, če mislimo drugače. Če zdaj pogledate, kaj se dogaja. Ne? Če ga nisem volil, ga mi ni treba podpirati. Če ga nisem volil, moja naloga je, da ga razsuvam. Ja, halo, to ni demokracija. Demokracija je, mi gremo na volitve, mi nekoga zvolimo in potem, ko je ta zvolen, ga podpiramo tam, kjer počne dobro in ga ne podpiramo tam, kjer počne slabo, ampak ga pa spoštujemo kot predsednika vlade, kot predsednika republike, zdaj se tole sliši smešno pri teh dveh, ki sta zdaj, ampak pustimo, ne? Se razumemo, ampak tlele imamo mi težavo. Mi ne zdržimo z razlikami. Mi smo egalitaristi, ampak par excellence. Torej, če kje ta pregovor, če štrliš iz povprečja, to počneš na lastno odgovornost, če kje drži v Sloveniji in ta obsedenost s tem, da moramo mi misliti enako in kdor ne misli tako, kot mi misli narobe, zdaj pa da je to partnerski odnos. Koliko je pa kle to absurden? Ti si ženska, jaz sem moški. Ja, midva so že v osnovi dve toliko različni biti, midva ne mora biti eno, midva logično, da drugače misliva, drugače funkcionirava, fajn, če se ujameva, ampak spet se nobene ujame za sto. Ti imaš lahko še toliko skupnih vrednot, ampak kje so pa razlike? Ne? In pomembno je, da mi, čeprav imamo razlike, ne, tudi če so pri temeljnih vrednotah, da drugemu pustiš, da ima to vrednoto. In to je ena, bom rekel, takih prefinjenih oblik nasilja, ko ti nekomu ne pustiš, da ima na eno zadevo, pa ne bilo tebi še tako pomembna, svoj pogled. In zato jaz rečem, dostikrat v pogovoru je čisto dosti, da ti nekoga mu daš prostor, ga poslušaš in mu daš občutek, da ga slišiš. Jaz dostikrat na terapijah, sploh moškim rečem, najprej pustijo, da lahko sploh začne govoriti. 2, poslušaj. 3, slišijo. 4, daj občutek, da jo razumeš. No, tle pa zdaj naredi eno veliko pauzo in zdaj se pa ti odloči, a boš ti naredil tako, a se boš strinjal, boš naredil tako, kot ona hoče, ampak moškemu to ni. Moški ima občutek, da če pride do dvojke, je že pečen. Če ženski pstiš povedati, boš naredil, imaš samo še 2 možnosti. Ali boš naredil tako, kot ona hoče, ali bo pa štala. Ne, do 4 si frej, zdrž, na 4 pa sam prever, a sem te prav zastopil. Aha, ti to tako vidiš, to tako hočeš. Ok, no zdaj sem pa jaz vzel en dan časa. Pa bom
pa mi se sam s sabo pogovoril, ker zame je to čist moški, če bi bil iskren, ne? Pristen bi točno to naredil. Poslušaj, jaz o tem sploh nisem razmislil. Jaz sem nase zdaj ta trenutek vrhunsko ponosen, da sem sploh razumel, kaj si ti hotela povedati. In če sem te res razumel, ti bi mogla mene zdaj na en viski pelati ali pa na sladoled pelati ali pa me mogla zdaj vrat zmasirati, ker to je bil zame tak napor. Ne? To je bil tak napor, kot da bi ti razumela taktiko med Barcelono pa Realom. Lej, taki smo. Ne? In tukaj to jaz pri moških pogrešam. To, da si upajo dati prostor, ne sam, sej, če ga ne dajo ženski, se ga tudi pol drugim ne, pol ga tudi otrokom ne. Potem pa prevzem odgovornost, potem pa preveri, kje si, prid s tem odnos in reči, ne, lej, fajn, ti misliš tako, jaz pa mislim tako, kao pa zdaj. Ok, in zdaj pa pridemo do bolj pomembne zadeve od pogovora, zame pa dogovor na prvem mestu. Ne. Ja, ki ga ni brez pogovora. Seveda, pogovor sem napisal, je nujno zlo za to, da prideš do dogovora, ker moški bi prišli do dogovora brez pogovora. Ja. Ampak jaz se bojim, da je tukaj v tem pogovoru, toliko kot smo slišali, da tu so moški včasih v minusu, ker težje prepoznavajo, kaj se dogaja v njih in tudi težje ubesedijo. Jaz imam spet iz razreda veliko izkušenj, na koncu šolanja so dobili beležke, v katere so zapisovali najlepše misli o svojih sošolcih. In deklice so popisali celo stran tiste beležke. Nekateri fantje so napisali vsem svojim sošolcem, vreji si, po Štajersko, po Mariborsko in tu bom vodo na najin mlin napeljala, ker manj se bere, manj se razbira svoja čustva, svoje občutke, da sploh vejo, kaj čutijo. In ko se danes toliko ljubezni pogovarjamo, zame je izjemno tu pomembno branje, literatura. To je najbolj fin način učiti se o čustvih. Tudi o svojih lastnih, kdo sploh sem. In to dostkrat umanjka, da niti ne ve, kaj se v njem dogaja. In tu imamo zdaj toliko tega, tudi nasilja nad ženskami, ker ne znajo razbrati. En sam bes in sama jeza namesto tega pogovora. In tu se mi zdi, da bi se morali učiti, da bi se res te spretnosti učiti se pogovarjati. Sam to, da povem. Okay. V tujini, skandinavske države, že več kot 30 let se učijo komuniciranja, prepoznavanja čustev, nenasilnega komuniciranja, imajo pravila, kako se pogovarjati, nalimana na hladilnikih otroci in včasih, če mama ali pa oče malo, kaj hočeš glasneje povedati, pravilo številka 5, ko se pogovarjaš in tako naprej. Od majhnega se to učijo in tam so umirjene družbe, ki so zelo solidarne, skupnostno naravnane, niso tako tekmovalne, agresivne in take, kot so pri nas. Izvoli. Ja, sam nekaj. Zdaj, tukaj jaz kot moški si mogoče lahko dovolim malo več čez moške povedati, ne se konec koncev tudi čez sebe s tem govorim, ampak tukaj treba pa nekaj zelo jasno izpostaviti. Ne. Moški niso krivi za to, da se ne znajo pogovarjati. Moški niso krivi za to, da ne razumejo, koliko so čustva pomembna in ne znajo s čustvi delati. Ne. Ker moške, sploh te ob odsotnih očetih mame, ki navezujejo te sinove nase, ne, so predvsem te sinove učili zadovoljevati njihove potrebe. Torej, predvsem so moški učili poslušati svoje sinove. Ne. Ampak ti sinovi se naučijo ne poslušati mame, ker slej ko prej ti to dojadi, slej ko prej začne govoriti stvari, ki jih nočeš, in ti moški se kaj naučijo? Oni se naučijo pretvarjati, da poslušajo. Ne. In to je to. In to je en model, ki se vleče zdaj že nekaj časa, ker ta bom rekel, model odsotnih moških je pa pri nas ukoreninjen zdaj že od začetka prejšnjega stoletja, stoletja, ja. In to je ta zadeva. Ne? In tukaj bi moški morali, ampak jaz ne verjamem, da so knjige so začetek, ne? Ta prav laboratorij, ne? Zdaj, če je družina pač kiksnila, pač družina te nauči, ta prav laboratorij, če mene vprašate, prav partnerski odnos. Zato je meni to toliko pomembno, ker tukaj moški ob eni ravno prav potrpežljivi, ne, in ravno prav tečni partnerki, ne, ki ravno prav dela puša in holda, ne, dejansko na tem področju skoraj tako, da imaš enega otroka, ne,
ampak samo ima pa kje druge še enega otroka, ne? Drugače ne bi skupaj prišla. Tukaj je v bistvu eno okolje, kjer se moški lahko tega nauči. Samo, zdaj se spet tako sliši, če bo ženska na ta prav način do moškega pristopala, se bo pa on tega lotil pa naučil. Ne, ni nujno. So moški, ki bojo pač ustali pri tem moškem konceptu, pa ne bom rekel mačo konceptu, ne glede na to, pa če se ženska ob njem razpoče. So tudi taki. Ne, jaz bi celo rekel, da jih je mogoče večina, bi si pa upal reči, da jih je vedno manj. No? Da tudi moški vedno bolj vidijo, da je tukaj se skriva ključ. Mogoče ga ne čutijo še tako dobro, je za njih še bolj skrit, ampak skozi več je moških, ki se trudijo biti očetje. Sploh tukaj jaz vidim en velik preboj. Ja, tukaj bi celo rekel, da jih je preveč takih, ki se trudijo in se pretrudijo, grejo prav predaleč čez. Se utrudijo, kdor se trudi, se utrudi. Tako. Zdaj v partnerskih odnosih pa, jaz sem tudi že večkrat rekel, mene, zdaj mogoče zato, ker sem moški, ampak mene za partnersko terapijo vsaj toliko moških pokliče kot žensk. Ni več tisto, da ga ženska pripelje na terapijo. To so lepe novice. Tako da jaz tukaj vidim, ampak sej drugega ne ostane. A greš iz odnosa in si samc, ali pa probaš vse živo za to, da preživiš v teh partnerskih odnosih, ki pa znajo biti res naporni. No, s to dobro novico bomo sklenili, ampak ker sem jaz tako kot Zora prepričana, da kdor bere dobro literaturo, prepoznava svoje čustva, ki jih ni zmogel uvideti z večjo lahkoto kot tisti, ki ne bere. Zato te Zora prosim, da midve tebi za darilo končava z literaturo, z eno najlepših knjig, kadarkoli napisanih, Halil Gibran, pri nas rečejo Gibran, mistik, slikar, pisatelj in pesnik, je v Preroku, kjer so ga vprašali, govori nam o zakonu, povedal o zakonu in partnerstvu tole. Tole za konec in za darilo tebi, Izidor Gašperlin. Za darilo Izidorju, ki je svojo knjigo uvedel z Rilkejevimi besedami, najvišja oblika ljubezni je biti zaščitnik samote drugega, in bo videl, kako modro je uvedel to knjigo, da je pesnik, filozof in misnik Gibran natanko take pesniške besede uporabil, ampak v tem smislu. Da, skupaj boste ostali celo v tihem božjem spominu. Toda naj bo v vašem sožitju dovolj prostora in naj med vami zaplešejo vetrovi neba. Ljubite drug drugega, toda iz ljubezni ne delajte spon. Naj med obalami vaših duš raje valuje morje. Napolnjujte čašo drugega, toda ne pite iz iste čaše. Delite si kruh, toda ne jejte od istega hleba. Pojte in plešite skupaj in veselite se, toda vsak naj ostane sam. Podobno kot je vsaka struna na lutnji sama, pa vendar skupaj odzvanjajo isti napev. Podarite si srca, toda ne izročite jih drug drugemu v posest, kajti le roka življenja zmore zaobseči vaša srca. In bodite skupaj, pa le ne pretesno, kajti vsak sebi stoje stebri v svetišču in hrast in cipresa ne moreta rasti v senci drug drugega. Hvala lepa. Hvala za ta daril, lepo. Hvala lepa, Izidor Gašperlin. Srčno upam, da bomo imeli eno veliko fešto pred Švicarijo 13. junija, če nam bo uspelo. Držimo pesti. Hvala lepa, da ste nas poslušali in lepe oziroma zadovoljujoče, trajno zadovoljujoče odnose nam vsem želim. Hvala.